Mi mame se velikokrat počutimo preutrujene, preobremenjene. Velikokrat se počutimo res, kot da bi podpirale vsaj 3 vogale v hiši. In iz tega razpoloženja se velikokrat nekako začnejo rojevati v nas ene obtožbe. Ne da bi hotele, kar pojavijo se in tukaj so. Kot en program, kot ena TV nadaljevanka, ki se nam kar naprej vrti v glavi. Pa se sprašujem, zakaj tolikrat ti evergreeni v naših medsebojnih odnosih, zaznamovani z obsodbami. Jaz sem prepričana, da tudi zaradi tega, ker se ne pogovarjamo dobro, ker se nismo naučili izražati svojih občutij na prav način, na takšen, da se nekdo ne bi počutil ogroženega in napadenega v meni. Še posebej pa, ker se nismo naučili prisluhniti drugemu, ki je ob meni. Pravijo, da je radovednost ključna za dober odnos. Kakšna radovednost? Radovednost o tem, kdo si ti tu ob meni, kaj se skriva za tvojimi reakcijami, kaj se skriva za tvojimi dejanji, kaj se skriva za tvojim obrazom. In ko se zanimam, res zanimam, z eno ljubeznijo za drugega ob sebi, potem naš dom res postaja tisto mesto sprejemanja, nekega sočutja, dobrega počutja. Zakaj se prav danes pogovarjamo o teh stvarih? Veliki petek je, ampak istočasno je letos tudi materinski dan. Dan, ko se spominjamo, da je naš Bog bil spočit v telesu matere. Bi rekel naš papež Frančišek, naš Bog se ni hotel drugače roditi na ta svet kot po materi, ni hotel priti drugam kot prav v družino. Da nam je s tem prinesel možnost novih odnosov. S tem nam je dal pravzaprav državljansko pravico v nebesih. In ker je on, ki je beseda, pa se je moral učiti človeškega jezika, se moramo tudi mi učiti njegovega jezika, jezika ljubezni, jezika odpuščanja in jezika usmiljenja. Prav mi mame smo poklicani k temu, da se prve učimo tega jezika. Ker mi bomo tudi tiste, ki bomo tudi druge lahko naučile tega jezika. Današnja Božja beseda mi govori o tem, da smo po njegovih ranah ozdravljeni. In jaz verjamem, da se prav prek odpuščanja in prek sprejemanja utiramo pot ozdravljenja tudi v naše družine. Teh ozdravljenj potrebujejo naši domovi. In ko bomo danes na Veliki petek bili pri bogoslužju, bomo poljubljali Jezusov križ, Jezusove rane. Jaz predlagam, jaz vas povabim, da položimo vse svoje zamere, vsa svoja neodpuščanja, razočaranja, da s poljubom jih damo v Jezusove rane in jih pustimo tam. In nesemo domov njegovo ozdravljenje in tega podarjamo z obljubi in z objemi vsem okrog sebe. Tako bomo tudi mi pričevali, da se moč Jezusovega križa ni izvotlila, ampak da je Jezus še vedno živ, da ostaja živ v meni, v naših medsebojnih odnosih. S tem bomo pričevali, da je Jezus umrl tudi za nas mame.